Pri krmilu je pa tako. Rekreativni kolesarji seveda imajo raje nekoliko bolj udobno vožnjo, zato ne gremo v ekstreme, ne spuščamo krmila prenizko, ker se pač to so nastavitve za tekmovalce, ki so na kolesu praktično vsak dan, in tekmovalcem je tudi pomembno, da je njihova aerodinamika zelo dobra in so seveda potem pripravljeni se potruditi in trenirati tudi ta nižji položaj, medtem ko rekreativcem pa tega pač ni treba. No, in pri tej nastavitvi krmila mora tekmovalec ali rekreativec prijeti krmilo tukaj v tem spodnjem delu, kar primi tukaj, v spodnji krivini. Noga ostane, se pravi, tako, da je gonilka vodoravno s tlemi. In potem, ko je na sedežu, položaj na sedežu tak, kot bi normalno bil, se pravi, nič premikanja naprej nazaj, se je treba spustiti v ramenih čim bolj navzdol. Tako da pridemo s komolcem v višino kolena. In vidimo, da tukaj pride komolec, pokrije koleno. Koleno mora biti pokrit vsaj za kakšne 2 cm, tako da je, in v tem primeru vemo, da je dolžina pravilna. Se pravi, razporeditev teže kolesarja na kolesu je v tem primeru nekako optimalna. To je pomembno po eni strani zaradi udobja na kolesu in pa po drugi strani zato, da resnično kolesar lahko kolo vodi brez kakšnih večjih težav. Če pride do tega, da je ta teža nepravilno razporejena, se pravi preveč nazaj, tako da bi bil med kolenom in med komolcem nekaj prostora, potem je teža več ali manj na zadnjem kolesu. Sprednjo kolo, predvsem na kakšnih strmih vzponih in pa na hudih spustih, hitro vozečih ovinkih, nima pravega oprijema in ne drži tiste prave linije. Medtem ko na vzponih vemo, da nam potem lahko to sprednje kolo tudi dviguje. V nasprotnem primeru, če je ta dolžina taka, da komolc pride zelo čez koleno, se pravi, pride teža prerazporejena bolj na sprednje kolo, in imamo zopet problem. Na strmih spustih, hitro vozečih spustih, zadnje kolo nima oprijema, pri zaviranju smo bistveno bolj hendikepirani, zadnja zavora praktično nam nič ne dela. Na strmih vzponih pa ravno tako je preveč teže spredaj in zadnje kolo nam hitro spodnese in zaradi tega, ker pač tega oprijema primanjkuje. Zdaj samo višino krmila prilagajamo bolj, bom rekel, vsakemu posamezniku, rekreativcu, recimo gremo bolj na tisto udobje kot pa na aerodinamiko, zato puščamo tukaj nekaj centimetrov prostora, da je možno krmilo vedno še spustiti. Dvigati pa verjetno v tem primeru ne bi bilo niti več smiselno, ker je krmilo že samo kakšen centimeter pod nivojem sedeža. Kot sem pa rekel, pri rekreativcih je to razmerje sedež pa krmilo recimo tam od 0 do 5 cm, kakšni tudi grejo kaj do 8, od 0 do 8 cm razlike, se pravi, krmilo je vedno pod nivojem sedeža. Za dodelavo tega položaja na kolesu je pametno, da ko imamo enkrat to narejeno, kar smo zdaj naredili, kolesar gre parkrat na, bomo rekel, krajši trening in sam nivo krmila lahko potem še prilagodi glede na to, kaj bo občutil po kakšni uri ali 2 vožnje. Ker eno je na valjih tukaj ali pa na trenažerju narediti to osnovno nastavitev, na sami cesti pa se lahko po kakšni uri ali 2 izkaže, da bi sam kolesar želel imeti krmilo še mogoče malo nižje, majčkeno višje, in to se pa dodeluje potem še, ko se opravi nekaj treningov. Tako da
Kar se pa tiče same nastavitve sedeža in pa čevljev, pedala, tisto pa ostaja več ali manj nespremenjeno, ne glede na to, kaj bi si kdo želel. Tukaj je treba pač predvsem paziti na to, da je nastavitev taka, da ne prihaja do poškodb. In zdaj lahko še pogledamo, če boš stopil dol, sam ta nivo sedeža glede na krmilo. Mi boš podal samo tole. Tukaj vidimo zdaj to razliko, koliko pride sedež nad krmilom, in to lahko rečem, da smo kar nastavili eno tako zelo udobno pozicijo na samo kolo, in kolo je pač pripravljeno za prve vožnje. Potem pa, kot sem rekel, tukaj imamo še nekaj centimetrov, krmilo se lahko še spušča in prilagaja rekreativcu.